Kako lepo je bilo na deželi. Bilo je poletje. Žito je rumenelo, oves zelenel, seno se je sušilo v plasteh po zelenih logih in tam se je sprehajala štorklja na dolgih rdečih nogah in govorila po egiptovsko, ker jo je tega naučila mati. Krok pol in livat so bili širni gozdovi, sredi gozdov globoka jezera. Stara kmetija je bila vsa obsijana s soncem. Od vseh strani so jo obdajali globoki jarki. Po zidovju in nad vodo so rastle velike kislice, ki so bile tako visoke, da so majhni otroci lahko stali pod največjimi. Tam je bilo zaraščeno kakor v najbolj gostem gozdu in tam je gnezdila raca. Valila je mlade račke. Kakšen dolg čas. Sedim in čakam, pa nič. Naveličana sem vsega. Nihče me ne obišče. Race raje plavajo po jarkih, kakor da bi pritekle k meni pod kislice na klepet. Zdi se mi, da se nekaj vendar premika. Dokončno. Pa so pokukali na plan. In kako so živahni. Otroci, ne hodite predaleč. Premajhni ste še. Poglejte, to je trava. Tam kislica in tu listje. Vse je zeleno. Zelena barva pa je dobra za oči. Kako velik je svet. Res je čisto drugače kot v jajčku. Mar mislite, da je to ves svet, a? Kje pa? Razprostira se daleč na ono stran vrta, prav na župnikovo njivo, Toda tam nisem bila še nikoli, Ste vsi tu? Nimam še vseh. Največje jajce je še celo. Le kako dolgo bom morala še čakati. Zdaj bom imela vsega skupaj čez glavo. Dober dan, soseda. Prišla sem na obisk. No, kako gre kaj, Z enim jajcem so križi in težave, Noče se odpreti. Toda druge si poglej. Lepših račk nisem še nikoli videla. Vsi izrezan oče. Ta malopridnež jih pa še pogledat ne pride. Daj. Pokaži mi jajce, ki noče počit, Meni verjemi, da je purje. Tudi z mano so enkrat tako brili norce, In z mladimi sem se ubadala na vse pretege. Ti ne veš, kako se bojijo vode, Nisem jih spravila vanjo, gagala sem tako, gagala drugače, pa vse bob ob steno. Pokaži mi jajce. Kaj pa da purje je? Pri miru ga pusti
in raje uči otroke plavati. Ga, malo bom pa vendarle še posedela na njem. Če sem že tako dolgo valila, bom pa valila še malo dlje. Kakor ti je prav. Zdaj grem. Ga. Ga. Tudi to veliko jajce se končno odpira. Zdaj se bo mladiček skotalil na plan. No, dajmo, no, ga. Presneto velik raček. Od drugih ni bil nobeden takšen. Ga. Toda, purmanček menda ni. Sicer bomo pa že videli. V vodo bo šel, če ne zlepa, pa zgrda ga. Drugega dne je bilo lepo, vedro vreme. Sonce je toplo sijalo na zelene kislice. Racmanka se je z vso družino napotila k jarku. Čof je skočila v vodo. Ga, je dejala. In račke so ena za drugo štrbunknile v vodo, se potopile, pa brž splavale na površino. Kako lepo so plavale. Nožice so se jim kar same od sebe premikale. Prav vse so plavale z grdim sivim mladičkom vred. Krasno! Ga, kako lepo je plavati! Ga! Ujemite me! S tabo se ne bomo igrale, Ga! Si čisto drugačen kot me! Ga! Velik in siv! Ga! Urman že ni. Samo poglej, ga. Kako ti miga z nogami, pa kako okonci se drži. Moj otrok je, ga, ni kaj. Pravzaprav je kar čeden, če ga bolje pogledaš. Ga, otroci, zdaj pa le za mano. Popeljem vas v širni svet in predstavim v Račniku. V širni svet gremo, Ga! Mene se držite, da vas kdo ne pohodi in pazite se mačke, Ga. No, zdaj pa le stopimo. Jaz grem prva! Kaj pa jaz? Ti boš pa zadnji, Ga! Ga. Kakšno kričanje spet prihaja iz Račnika. Ga, kaj je to, kaj? Ga, strah me je. Mirite se, Ga. Dve družini sta se sprli za voljo Jegulje glave. Vidite, tako je to na tem preljubem svetu. Glejte, da se ne boste obirali in da se boste priklonili pred staro raco, ki nam prihaja nasproti. Med vsemi je prav ona najimenitnejša. Kako je debela? Sebe poglej, Ga, kakšen si. Mir! Debela je, ker je španske krvi. Ga, joj,
Kaj ima na nogi? Nekakšno rdečo krpico. To je nekaj od sile lepega in imenitnega. Po njej jo poznajo živali in ljudje. Pomeni pa, da je nad vse cenijo in da jo nočejo izgubiti. No, le urno, pa noge narazen. Lepo vzgojena raca stopa široko vsak sebi. Dajmo, priklonite se in recite Prav lepe otroke imate. Hvala. Razen enega, ki se je izpridil. Želeti bi bilo, da ga prenaredite. To pač ne gre, vaša milost. Lep sicer ni, je pa dobrega srca in ne plava nič slabše od drugih, da. Upala bi si reči, da celo za spoznanje bolje. Po mojem se bo sčasoma popravil v rasti ali pa morda celo malo zmanjšal. Predolgo je bil v jajcu in zato ni ravno pravšen na pogled. Sicer pa je racman in bo že kako. Kaže, da bo močan in da se bo znašel. Ja, druge račke pa so res prav čedne. No, v račniku bodite kakor doma. In če najdete kakšno jeguljo glavo, mi jo lahko kar prinesete. Seveda, vaša milost. Moj poklon. No, pa smo prispeli do račnika. Pazite, da se kdo ne izgubi. Pozdravljene sosede. Glej si jih, no. Lepo še ta tovarišija. Kakor da nas ni že zadosti. Fej, kako grd je tisti raček. Tega pa že ne maramo. Malo ga kljunem v vrat. Boli. Pri miru ga pusti, saj noče nikomur nič žalega. Že, toda prevelik je in čuden, zato je prav, da jih dobi okoli ušes. Ubogega račka, ki se je zadnji izlegel in ki je bil videti tako grd, so kljuvale, suvale in se norčevale iz njega race in kokoši. Purman, ki je prišel z ostrogami na svet in je bil zato prepričan, da je cesar, se je našopiril in se kakor ladja s polnimi jadri zapodil naravnost van ter na ves glas zakavdral, da mu je šla vsa kri v glavo. Ubogi raček ni vedel ne kot ne kam. Tako žalosten je bil, ker je bil grd in je ves račnik uganjal norčije z njim. Tako je minil prvi dan, druge dni pa ni bilo nič bolje. Vsi so podili ubogega račka, še rodni bratje in sestre so bili grdi z njim. Wak, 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 wak.
Nihče me ne mara, zato ker sem tako grd. Race me grizejo, kokoši kljuvajo in celo dekla, ki nosi pičo, me brca. Najbolje je, da grem stran. Pa jo je popihal in zletel čez plot. Tekel je, kar so ga nesle noge. Tako je pritekel v veliko močvirje, kjer so živele divje race. Tam je preležal vso noč, tako je bil utrujen in pobit. Zjutraj so divje race vzletele in si ogledovale novega tovariša. Ga, ga. Mi smo divje race, ga, ga. Kdo si pa ti, Gaga? Jaz? Garci, da kaj? Nič za to, da se nam le ne priženiš v rodbino, Gaga. Še na kraj pameti mi ne pride, da bi se ženil. Samo vločil bi se naspal in odžejal z močvirsko vodo. To ti dovolimo, Gaga. Seveda, kaj ne, sosed Gosak, ga. Čuj, prijateljček, ga. Tako si grd, da si meni in mojemu bratu Gosaku od sile všeč, ga. Gre z nama, da postaneš ptica selivka. Nedaleč od tod v sosednjem močvirju je nekaj ljubkih in prijaznih divjih gosi, samih gospodičen, ki znajo prav lepo reči. Nič se ne bi čudil, če boš imel srečo. Grd si zadosti. Paf, paf, je tedaj zapokalo in Gosaka sta mrtva padla v bičje, da je voda krvavo pordela. Pok, pok, je znova odjeknilo in cele jate divjih gosi so vzletele iz ločja. Bil je velik lov. Lovci so se poskrili okrog močvirja. Nekateri so sedeli celo na drevesih, ki so se sklanjala daleč nad močvirje. Po blatu so prihiteli lovski psi. Bičje in trsje je letelo na vse strani. Ubogi raček je bil ves trt od strahu. Obležal je čisto pri miru, medtem ko so šibre švistele po ločju in je pokalo na vse pretege. Šele pozno popoldne je streljanje potihnilo. Raček je pogledal okoli sebe in jo ucvrl iz močvirja. Tekel je čez drn in strn in se v močnem vetru stežka prebijal naprej. Kako sem utrujen. Zebe me. Veter brije tako močno, da sem še komaj na nogah. Pa še vse huje vleče. V tisti koči si poiščem zavetja. Vrata so na pol sneta s tečajo. Skozi režo lahko smuknem v izbo. Lej si ga, no, kako lepo rejena raca. Gotovo se je zgubila. Zašel sem. Ali lahko tu prenočim? Lahko. Najina gospodinja je dobra. Prav gotovo te bo vesela. Mene kliče kratkonožka, ker imam čisto majhne kratke noge. Mene pa sinko. Znam bočiti hrbet in presti. Pa tudi da izkriti dlako. Jaz sem gospodar v hiši. Jaz pa gospodinja. Mi dva in ves svet.
Prepričan sem, da sva njegova boljša polovica, ja? Morda ne bi bilo napak reči tudi kako drugače? Ne trpim ugovorov. Znaš nesti jajca? Ne. No, potem bodi pa kar lepo tiho. Mene ima gospodarica rada, ker ji nosim lepa bela jajčka. Znaš bočiti hrbet, presti in delati iskre? Tudi ne. Potem pa jezik za zobe, kadar govorijo pametnejši. Tako rad bi spet plaval po vodi, na svežem zraku in soncu. Si opamet, kaj? Drugega dela nimaš, zato ti pa takšne misli rojijo po glavi. Znesi jajce ali pa predi, pa ti bodo prišle. Po vodi plavati je tako lepo. Tako lepo je, ko ti pride voda čez glavo in se potopiš na dno. To je pa res od sile zabavno. Saj se ti je zbledlo. Vprašaj mačka. Pametnejšega od njega ne poznam, če rad plava po vodi in se potaplja. Da ne rečem ničesar o sebi. Ali pa povprašaj našo gospodarico, staro gospo, pametnejša od nje pač ni na vsem svetu. Mar misliš, da jo mika plavati in si močiti lase? Ne razumeta me. Če te midva ne razumeva, potem pa res ne vem, kdo te bo. Pa menda nisi pametnejši od mačka in gospodinje. Da o meni niti ne govorimo. Pamet v roke, sinko. Pa stvarniku se zahvali za vso dobroto, ki si je deležen. Mar nisi prišel v toplo izbo in v dobro družbo, od katere se lahko marsikaj naučiš, tudi ti si rojen klepetač in ubadati se s tabo je kot bob ob steno. Le verjemi, dobro ti hočem, povem ti tako, kot je in potem spoznaš pravega prijatelja. Ja, kar potrudi se, da boš nesel jajca in se naučil presti in delati iskre. Mislim, da pojdem v širni svet. Tudi prav. Spet bom plaval po vodi in se potapljal. No pa pojdi, srečno. Nasvidenje, sinko. Srečno, kratkonožka. Tudi tebi. Nasvidenje. Prišla je jesen. Listje v gozdu je porjavelo in privzdignil ga je veter, da je zaplesalo in zadišalo je po snegu. Ubogemu račku je kaj trda predla. Nekega večera, ko je sonce šlo prav lepo v zaton, je iz grmičevja vzletela cela jata prelepih velikih ptic. Bili so labodi. Jaj, še nikoli nisem videl tako lepih ptic. Belih, z dolgimi vitkimi vratovi. Pa kako visoko letajo. Kako srečne so. Ne vem, kakšne ptice so to. Ne vem niti, kam letijo. Toda imam jih rad. Kakor še nikoli nikogar. Prav nič jim ne zavidam. Še na kraj pameti mi ne pride, da bi si želel tolikšne lepote. Vesel bi že bil, če bi me race trpele med sabo. Pa me nihče ne mara, ker sem tako grd.
Pritisnil je mraz, strupen mraz. Raček je plaval po vodi, da ni do kraja zmrznila. Toda noč za nočjo se je luknja, v kateri je plaval, ožila. Mraz je bil, da je drevje pokalo. Raček pa je venomer gibal z nožicami, da voda ni zamrznila. Nazadnje pa se je utrudil, obležal in primrznil v ledu. Zjutraj je zarana prišel mimo kmet, ga zagledal, pristopil, s coklami razbil led ter ga odnesel ženi domov. Tam pa je spet oživel. Otroci so se hoteli igrati z njim, Raček pa je mislil, da mu hočejo kaj žalega, in v strahu je zletel naravnost v golido, da je mleko pljusnilo po izbi. Gospodinja je zavrisnila in vila roke in tedaj je zletel v vedro z maslom in naprej v skrinjo z moko, pa spet ven. To je bil lep. Gospodinja je vpila in mahala za njim z žežljem, otroci so se prekopicevali eden čez drugega, da bi ga ujeli, smejali so se in kričali. Še sreča, da so bila vrata odprta. Zdrvel je ven med grmovje v novo zapadli sneg in v njem onemogu obležal. Koliko stisk je Raček prebil v hudi zimi, dokler ni sonce spet topleje posijalo. Tedaj je razprostrl krila. Zašumela so močneje kakor prej in ga naglo ponesla v zrak. Preden se je dobro zavedel, že je bil sredi velikega vrta, kjer so cvetele jablane, kjer je dišal španski bezeg in se z dolgimi zelenimi vejami sklanjal prav do vijugastih jarkov. In prav pred njim so iz grmovja priplavali 3 labodi. Pirje jim je šumelo in lahkotno so drseli po vodi. Raček je prekrasne živali spoznal in prevzela ga je nenavadna otožnost. K njim poletim, k tem kraljevskim pticam. Do smrti me bodo ukljuvale, ker se jim bom, grd kot sem, drznil približati. A kaj mi mar? Bolje, da me ogunobijo one, kot da me ščipajo race, kljuvajo kokoši in brca dekla, ki skrbi za kokošnjak. In da trpim silo po zimi. Pognal se bom v vodo in odplaval prelepim labodom naproti. Joj, zagledali so me, pognali so se proti meni. Kar pobite me! Kar pobite me! Pozdravljen. Česa se bojiš, da sklanjaš glavo k vodi? Samo pobožati te hočem s kljunom, ti lepi labod. Kaj? Jaz? Labod? Bunkast, črno-siv ptič? Grd in zopren? Naj bi bil vaš brat? V bistro vodo se poglej. Sem to res jaz? Rojen v Račniku? Kaj za to, če si rojen v Račniku? Da si le prišel iz labodjega jajca. Mlad si in lepši od nas vseh. Kako srečen sem. Prej so me vsi preganjali in zaničevali. Sedaj pa pravijo, da sem najlepši med najlepšimi pticami. Še španski bezeg se mi priklanja do vodne gladine. In sonce si je tako toplo. O tolikšni sreči si še sanjati nisem upal, ko sem bil še grdi Raček.